Neutrudni gasilci in vojaki vsake dve uri s peskom napolnijo kar 500 protipoplavnih vreč. Z njimi so naredili zasilno strugo, da bi tok vode preusmerili mimo ogrožene vasi Bač blizu Ilirske Bistrice. Zdaj to vodo moramo mi preusmeriti proti dolini, se pravi proti usmeri Šambijam. Upajmo, da bo ta voda se tam zaustavila. Očitno se je trud vsaj začasno obrestoval. Voda v vasi Bač je na srečo upadla, a prebivalci se bojijo vikenda. Vremenoslovci namreč napovedujejo močne padavine in lahko bi se ponovilo leto 2000. Takrat je voda prebivalcem namočila hiše in uničila stanovanja. Tudi pred 14 leti se je kot tokrat začelo z zalivanjem kleti. Voda ne umira že 3 dni, neprestano je, črpamo iz dneva v dan in nič ne kaže tudi, da bo v doglednimi časi tudi upadla. Voda v marsikateri kleti nevarno hitro narašča. 15 minut je pridan meter noter. Ne, je problem tu. In dne črpalke bi bila do vrha. Včera po noči je bila do te stopnice in so jo te gasilci spompali, kar so zelo pridni. Brez gasilcev, ki ljudem iz kleti črpajo vodo, bi hiše zagotovo poplavilo. Največjo nevarnost predstavlja predvsem voda iz okoliških hribov, ki je napolnila potalnico. Potalnica je zapolnjena in dejansko zdaj posod bruha voda ven na liniji predvsem starih vodotokov. Tudi napovedana otoplitev ni najboljša novica za vaščane. Položaj bi se lahko poslabšal tudi v bližnjem Knežaku, ki je pred poplavami trenutno še varen.